No, Soška fronta je dokaj pomembna za naše kraje. Zakaj? Odvijala se je približno 10 do 15 km zahodno tukaj. No, v Štanjelu je bil mir, tukaj je bilo zaledje in zato so v Štanjelu tukaj zgradili dosti teh poljskih bolnišnic, v samem gradu bolnišnica za oficirje, strelišča, poligone in tako naprej. Dosti teh vojakov tudi ni vzdržalo te vojne, dosti jih je pomrlo, zato so zgradili tudi vojaško pokopališče s prve svetovne vojne, ki ga bomo videli, ko se bomo dvigali v sam stari del Štanjela iz Ferrarijevega vrta, bomo tam potem kaj več povedali, leži pa tam dol proti Kobdilju. Tako, med obema vojnama, kljub temu, da za ta primorski prostor, kamor leži Štanjel, je veljalo, da je začel fašizem izvajati svoje nadoblast, kljub temu rečemo, da je Štanjel tukaj doživel en svoj drugi razcvet. Zakaj? Zaradi tega, ker sem se vrnil živeti naših neboznanih štanjelskih rojakov, to je bil gospod Max Fabiani. Za njega ste že slišali. Kaj mi znate povedati o njemu? In da pravi ena anekdota, da je bil v komisiji, ki je vrgla Hitlerja na sprejemnih izpitih, tam, ko bi moral slikarstvo študirati. Točno tako, bravo. To je bilo res, ja. Prvi anti-Hitlerjevec. Tako, da je bil v bistvu prvi anti-Hitlerjevec, oziroma antinacist, tako bomo rekli, ja. To je to. Drugač pa je bil on, poleg tega, da je eden naših najbolj znanih štanjelskih rojakov, on je bil v bistvu, no tako bom povedal, rojen je bil leta 1865, ko je končal gimnazijo v Gorici, je šel študirati na Politehniko na Dunaju, kjer je kasneje, ko je diplomiral, še doktoriral, ampak bolj važno je bilo to, da on je imel cesarsko službo. On je bil svetovalec Franca Ferdinanda, avstrijskega cesarja, za urbanizem in arhitekturo. In on je potoval v njegovem imenu po celotni takratni Avstro-Ogrski, risal načrte, da so po teh načrtih potem zidali stavbe. Zdaj, če se omejimo samo na Slovenijo, samo na Ljubljano, bomo rekli, imamo ene dve stavbi njegove, ki so bolj znani. Recimo poznate Tivolski park, v Tivolskem parku Jakopičev paviljon, to je njegovo delo. Potem tisti znani mladinski dekliški licej Mladika, kjer je danes zunanje ministrstvo, to je njegovo delo. Potem, če gremo v Trst, recimo Narodni dom, ki je bil leta 21 požgan in tako naprej. No, po vojni je on to cesarsko službo pustil, preselil se je v Gorico, kjer je 5 let po vojni vodil to povojno obnovo vasi, ki so bile porušene in požgane v prvi svetovni vojni, na to se je pa vrnil nazaj v Štanjel in tukaj postal župan.